sem rekla jaz, da sem zdaj do pol desetih, pa pol, pa pol pol, pa naprej, tako da. Bomo videli. Ne panike. Tam sem jaz skala na kvalitetno malo, da bi se lenščina. Ja. In? Besedilo in rešitve so, nalog pa ni. Pa ne če kaži, da brez posuvenja. Ne, ne bi mogli biti tam. Samo... Tako da, če bo... Če bo kjera skačovala, tako ne znam povedati. Nisem da bilo. Čau. A tu že pa gledamo? Ravnatelj, mi boste lahko pol jutri potni list prinesli, da bom jaz sam prepisala podatke. Če ne... Ok, v redu, hvala. Bivo.